okolico Ljubljane, po domače Maroslarje, Mostiščarje, Koliščarje in pa zgodovina tega okolja in sicer postavlja v obdobje kamene prihajajoče bakrene dobe. No, želel je napraviti še 5 nadaljevanj, zato mu je zmanjkal cajta. Zakaj? Seveda, zato, ker je zbolil prehmal. Zbolil je pa predvsem zato, ker je imel najraje od suhega sadja, bohinjske suhe klobase pa zasko. No, to mu je vzel kar nekaj let življenja. No, ampak predstavitev njegova je bila pa ponovadi takšna le. Sem puntar bil rojen, bom puntar ostal. Po svoje sem hodil, po svoje gvoltvol. So srne sestrice in gams mi je brat, lisjak mi pa hodi na rob praga sred. Pa vemo, kdo so lisjaki. Pravi, ko pa brcnem ga doli, ne, sušiti pustim. Če ščrko ne zmorem, naj z drekom učim. Je žalostna zgodba, človeka je sram. Zato te lebajte, za ves svet ne dam. No, to je bila njegova predstavitev. No, in v tej predstavitvi nam je dal vedeti, da je bil trmast do nemoglosti, do skrajnosti. Delal je težave, tako svojim nadrejenim duhovščini, kot tudi državni oblasti. Ja, kako državni oblasti? Na ves glas je po Ljubljani govoril, kaj mu je všeč in kaj ne, v času, ko to ne bi smel. No, zato so ga dali tudi na hladno za 3 tedne, da bi si tam ohladil svoj pregreti jezik, ampak je v celici počel takšne neumnosti, da se ga je zasliševalec naveličal in ga po 3 tednih raje spustil. Ob odhodu ga je pa vprašal, ja, Jalen, po temu, kar se ti dogajalo v Restov, še kaj pisal? Ja, jaz bom še pisal, ti se pa vred piš. Tako sta se rašla. Pa če ne bi mu Jalen takrat prijatla Finžgarja, bi ga verjetno že takrat pospravil tukaj zadej na njegovi parceli. Veste, veliko krat so ga vprašali, ja, Jalen, kje te ujo pa zakopal, boš umrl? Od zipke do groba ima men skok, pa se ni dost zmotil za ne 3 prav gotovo, no ampak, ker je bil lovc, mu je pa lovska občasno tudi prav prišla. No, Jalen je delal pa težave tudi svojim nadrejenim, kako pa njim? Z njegovim tretjim poklicom, ki se mu je reklo kvartopirstvo. Zelo rad je špilal tarok. Dober tarok se je pa ponavad špilal, kje drge pa v vaški gostilni s fantovsko družbo, pa če na mis ni bilo premirnega števila flaškonov vina, tudi tarok ni bil dober. Če je bilo pa ga preveč, se je zakvrtal pozno v noč ali pa 2-3 dni skup, s tem je pa seveda tudi kakšno jutranjo mašo spustil ali pa je kje kakšno naredil, kjer ne bi smel. No in spet so bile kazni, pogosta premeščanja, pa tudi na kakšno tako delovno mesto, ki mu ni bilo najbolj všeč. Veste, kaj mu ni bilo? Ja, v Beli krajini. Zakaj? Zato, ker je gričel na to, ni mogočnih gora in pa skala in pa poleg župnišča so imeli veliko štalo, v štali kar nekaj glav govedi in jasno na mesto peresa in svinčnika je moral za svoje delo uporabljati kmečka orodja. No in napisal je pismo takratnemu škofu s takšno le vsebino. V Beli krajini me ogrožajo dekline in tudi jaz sem krval pod kožo. Priporočam vam 3-tedenskega razmisleka. Ja, škof se je malo kolebal. Napisal je pismo, v katerem se vloga zavrača, kot češ da je neutemeljena. Ampak ker je vedel, kakšen je karakter pisatelja, se je preventivno odločil ga vrniti nazaj na Gorenjsko. No in drugo delovno mesto kazensko pa je bila psihiatrija v Ljubljani v Polju. Tam naj bi nudil duhovniške usluge pacijentom. Z njimi pa ni najdu skupnega jezika. Kmalu se jih je naveličal in napisal takšno le pismo. Lepo vas prosim, čim prej me premestite, sicer bom tudi jaz postal pacient. No in seveda, Jalen je bil nameščen na Barje, tam mu je bilo pa bistveno lepše. In tam je padla ideja za opis tega okolja in sicer v vasici Notranje Gorice. V Notranjih Goricah pa je bila prav tako ena domača gostilna. Pa sta ga šla enkrat s prijateljem popivat in ko sta se ga dodobra nabrenknala, sta se odpravila proti domu. Sredi poti pa se je prijatelj ustavil in začel jamrat. Jalen, jaz ne morem več naprej, noge me tako bolijo, da kar tukaj le umrl. Jalen ga je pa potolažil. Ti se nič nasekiraj, ti kar umri, se te bom za ston pokopal. No, vidite, taka tolažba svojemu opitemu prijatelju. No, veste, enkrat sta prišla v spor z mal s rojakom Finžgarjem. Namreč Finžgar je bil 20 let starejši in ko je Jalen napišel svojo po njegovem okusu najboljšo povest ovčarja Marka, ga je dal v preverbo Finžgarju. Finžgar ga je ocenil v enem ljubljanskem časopisu. In ta kritika izgledala takole. Želel bi, da Jalen napiše tega Marka bolj napetega, da se z njim kaj dogodi, da si kakšno nogo ali pa roko zlom, ali pa ga morda kakšen volk popade, da v bolj zanimiv za branje. No, ko je Jalen to kritiko prebral, mu ni ostal dolžen in mu je takole odpisal. Pripominjam, torej ovčarja Marka pravzaprav napisal Finžgar sam.
ker pa je napak v njem je zagrešil Jalen. Ali Finžgar postaja do kraja otroči, do kraja zloben, ali pa se mu že meša. Sicer pa, če naj bi Marka vsaj volk popadil, zakaj pa ni Ireno, kakšen Teodorin oficir vsaj malo retuščipno, da bi ni bila bolj popolna, kakor pa so angeli. No in Finžgar mu je zasolil takole. Vsak ptič poje, kakor mu je zrasel klun. Jalen mu je pa odgovoril, ja, je že res, vsak prešič pa kruli, kakor se je dreka na žaru. No, to je pa vzročilo, da mu je Finžgar za 2 leta zameril, kdo mu tudi ne bi. Ampak po 2 letih se je prišel Jalen upravičiti in mu v popravičilu zaupal, kdo je bil glavni kritik tega Marka. To je bil prav tako Jalenov prijatelj literarni, ki pa je prihajal iz Tolminskega. Ivan Pregl se mu je reklo. No, potem pa še Preglu par besedi. Ti Pregl pa še veš ne, kako se pišeš. Kako? Po Tolminsko Pregl, po Gorensko Igelca, po Dolensko Cvek, po Notranjsko Klinc, po Jugoslovansko pa K, 3 črtice pa C. Prevod prepuščam vam. No in glede na karakter so ga dekleta pogostokrat spraševala. Ja, župnik, kako pa to, da se niste v ženu, ste tako fejstvend? Pa jim je odgovarjal, štrame, štrama ste, kar pomeni nevedne nevednice, a na vesedah je Bog pod Goran hodil, je ta prv ta fejst fante zase vzel, a všus je pa babam pustil. No, takole premližen zgledajo. No in za sajta življena so se zgorne gorenske fajmaštri pogovarjali o celibatu. No in so imeli enkrat skrivne sestank v vasici Bohinjska Bela, pa in je deklini vaški prišlo na všesa, kaj so se zgovarjali. No in ko se je pisatelj vračal na avtobusno postajališče, ga je to dekle ustavilo in vprašalo. Ja, župnik, sem slišala, da se v te vhka ženu. Ja, seveda se bom, sem da na vš misel vedem tebe vzel. No, tako se je otresil nervozenga dekliček, se je zaželil frišenga desca. No, Jalen je bil tudi znani alpinist. Bil je skalaš, bil je aljaževec, bil je soplezalec legendam slovenskega alpinizma. Jožu Čopu, Tominjsku, Potočniku, no z njim so napravili tudi prvi slovenski celovečerni igrani film, Triglavske strmine ali drugi film na slovenskem nasploh. No in enkrat sta Joža z Jožem plezala severno steno, v navezi sta imela pa legendo ženskega alpinizma Pavlo Jezi. No, prvi v navezi je bil Joža, ker je bil najbolj izkušen. V sredi je bila Pavla, Jalen je skrbel pa za varnost. V sredi steni se je Boga Pavla drla nad Jožem. Joža, nategen, seveda je mislila štrk, Jalen pa tega ne. Je rekel, prej bi se zmislila, smo bili še spodaj. No in prav tako, v enih nebogočih razmerah sta se spravila na neprevisne stene. No in sred te stene je bilo Jalena mal strah. In se je začel upiti nad Jožem. Joža, a te damo sve tole? Jože je bilo pa vsega dosti rekel, veš, kaj povem, če tem jaz tudi vezal, ti tudi gor ne pomagal. No, morda pa za zaključek še njegovo najkrajšo pridga, ki se je dogodila v Grahovem pri Cerkenc. En ga jutraj vidno utrujen prišel na prižencu, pa se je takole obrnil faranom. Dragi farani, huda zima, hud je mraz, zebe mene, tudi vas, amen. No, take pridge si ponovit veliko večkrat želil, ne? Ja, hvala lepa. No, jaz sem njegov plane čak in seveda sem mogel veliko njemu prebrat. To je morda samo en del, ena desetina tistega, kakršnih oslarišeč hranim v njegovi zapuščini.